izjave veleposlanika, ki jih je tudi predvajala vaša televizija, ocenjujem za neprimerne. Te izjave so neprimerne, posegajo, vmešavajo se v občutljivo tematiko političnega nastajanja vlade v Republiki Sloveniji. V Republiki Sloveniji je na oblasti ljudstvo, deluje direktno ali po izvoljenih predstavnikih in ti so tisti, ki sestavljajo vlado. Vlade ne sestavljajo tuji veleposlaniki in nobeni drugi tuji predstavniki. Vlado sestavljamo mi, ljudje v Republiki Sloveniji in naše politične stranke. Hkrati s tem bi želel povedati, da moramo v vseh naših ravnanjih paziti na dostojanstvo države, ki jo zastopamo. Vsi, ki na ta ali oni način zastopamo to državo, moramo biti v vseh mednarodnih kontaktih dostojanstveni in skrbeti tudi za dostojanstvo naše države. In seveda, kada se pogovarjamo o občutljivih stvarih, mora biti jasno, dokod seže na svet, ki ni bil niti zaprošen. In končno, rekel bi še dve, mogoče dodatne temi. Upam, da bo ministrstvo, pričakujem, da bo ministrstvo za zunanje zadeve naredilo ustrezne korake, kakršni so običajni v tovrstnih prilikah. Hkrati bi dodal še eno svojo osebno izkušnjo. V letošnjem letu sem se dvakrat v rogu mednarodnih konferenc na kratko pogovarjal s predsednikom Združenih držav Amerike Barackom Obamo. Junija v Varšavi in septembra v New Yorku. In moram reči, da sem dobil zelo močan, zelo izrazit vtis, da so naši odnosi ne samo odlični, ampak da so zasnovani na načelu vzajemnega spoštovanja. Mi v Sloveniji vsakor spoštujemo Združene države Amerike in predsednik Združenih držav Amerike izraža spoštovanje do Republike Slovenije. Verjamem, da je to tisto temeljno načelo, ki ga moramo spoštovati vsi, z katerega moramo izhajati vsi, in to v vseh mednarodnih odnosih. Vselej smo lahko videli, da medsebojno spoštovanje ustvarja možnosti za dobro skupno delo in tam, kjer so kakšni problemi, tudi za reševanje problemov. Oprostite, ker sem bil nekoliko daljši v svojem odgovoru, ampak vaš odgovor odpira več dimenzij, zato se mi je zdelo potrebno, da v odgovoru nekoliko širše razložim svoj pogled na te teme.